Sto premolando. Pa sem fantič vesel, sem čez gore prpel, pa me drug ne pozna, kakor dekle moja. Pa če prideš na vas, pa le men se oglas, da zavriskaj, zapoj, da jo vedli, da smoj. Tri krave peresa, tri topel žnore, mora fanč meti, kot svoji ljubci v vas gre. Pa tri leta, pa en dan, sem bil zmeraj bolan, pa prišla nedela, sem rajal cel dan. Če me raje popeleš, ob našem smen, bom šampanja dala ob novem letu. Dober večer vsem, ki ste nocoj prišli na našo tradicionalno prireditev Ljudski pevci in godci. Letos že devetič zapore. Nocoj želimo biti preprosto veseli, ponosni in hvaležni, saj bomo naš program obogatili skrbno izbranimi domačimi in gostujočimi godci in pevci iz vse Slovenije. Zato najlepše pozdravljava vse nastopajoče in vsakega od vas posebej. So gostje iz Pragerskega, sekcija Ljudski godci, Cugeci. Vsem skupaj, če bi vas pozdravila po Štajersko, bi rekla, čujte, kak ste, kaj? Mi smo res zelo povezani z železnico. Ko je leta 1846. prvi vlak peljal skozi Pragersko, se je kraj začel komaj rojevati in mi na Štajerskem rečemo vlaku Cug. Malo pozornost je pa tako težko. Moram predvsečno zahvaliti res, ko bi rekli, mojim zemljakom, ne, ampak nekaj krompirjem. Res hvala jim, da so prišli, ampak nekaj drugo to reči, ne. Mi bomo nekaj primorskega prinesli, kada pridemo k vam. Kada danes boste pa nekaj primorskega probali, bomo nič rekli zdaj kaj. In kaj vam če reči, da ne bo jaz moto in zavlačal te stvari. Bežmo naprej. Hvala vam še res enkrat. In špilejte! Hvala ne!
Stoji ženski pevski zbor Strmica, ki deluje v okviru Društva upokojencev Rožna dolina. Pričakujeva članice pevske plesne skupine Frajle, ki deluje pod okriljem prostovoljnega gasilskega društva Selo. Ni najprej zapovabilo, kak bi kaj rekel, zdaj rajtni se napredstavljate, kak skot smo. Tako da, če grete pred muzeri, muzerski gaj rajtni poznate,
Ne, poslej pelate pa problogarski naprej, potem je pa desna tabla, vse v te videli, ne? Buhloni še enkrat. Punčina, tvoje lepote, razpijam. Kaj bi še dvomil, deklica, da te res ljubim. In potem eno ljudsko, moj Francič je prijezdil. Čez en mesec, ali pa dva,
se boš za mano jokala. Ja se še ne bom jokala, si bom rajši druzga zbrala. Ti za mano ne boš me dobil, ne boš me dobil, ne boš me dobil. Sem tiska župana, ker ribce lovil, ker ribce lovil. Haj, ladri! Haj, ladri! Ne joči se, ne joči se, saj si sama kriva. Imela sva ta lučnega, takaj ga zapustila. Se spomnim na mladostne dni, kako sva se ljubila. Privo slana po mori, med moža ne more. Vesno sva pečjo se diše, mraz ga ne premore. Jutri bom celovcu sman, ja gor ga bom peljala, ali ga bom zatenjala, ali ga bom prodala. Že predstavili, to so mirski godci, ki igrajo predvsem na doma narejena glasbila. Poleg skladb in napevov drugih avtorjev izvajajo tudi nekaj svojih skladb pravijo. Preigravajo in prepevajo predvsem ljudsko in ponaredelo glasbo, pa tudi kaj novejšega v narodno-zabavni glasbi. In še dodajajo, nismo profesionalni glasbeniki, ampak igramo bolj zaradi veselja in druženja. Radi bi slišali tako, po prekmursko, kaj o sebi, da nam poveste sami. Hvala, Bogdan in Mojca. Prav lepo vsi pozdravljeni. Kako ste njema že povedala, smo mirski godci z Petanjec, ki je rekel miro doma, ker je lejko mirno, bučno, daravčo ali pa počasno. Svoj spejble njoj pa glas po mirske narave. Ma vse štivunke, ko za dobro muziko trebej. Tošne, kdaj tudi mi bili. Ne smo profesionalci, špilovamo zaradi veselja, bliženja, smo radi tom, gdje je pesem doma, gdje so dobri ljudje doma. A bomo lahko, ne bomo lahko, jaz sem danes presrečen, da ste tukaj, res. Jaz se sama hvala še enkrat. Vam pa povedam, bomo vrnili, kar se tiče iz šepaskega kraja, kot smo obljubili, da mi zelo radi vračamo v blago. Se pravi, vi ste prišli k nam in hrati mi vprašali, kako vam pet. Dobri, našli smo pa tudi še eno veliko srce, prekmursko, prihe prekmurje, da boste videli, kako velikega srca smo mi prekmurce. Hvala še enkrat. Štajem, zdravim srcu, štajem. Rasi, rasi, rožmarin.
nastop nestrpno pričakuje sekcija Kitara za dušo kulturnega društva Slave Cokan. Ko so Adlešičani nastopili na Dunaju pred cesarjem Francetom Jožefom. Objemaju kolpa srebrna, gor k nebu barjanci kipe, na hribčku vasica v zelenju, tam moje so misli želje. Tičice, tri tičice so morje obletile, prva nosi glase kot pčelice,